Varni skrbim za različne stvari. Primarno sem začela z oblikovanjem in z grafično podobo, v bistvu v vizualno prevajam vse, kar mi počnemo. In pa tudi vodim pivovarno skupaj z Matejem Peliconom. Sicer izviram iz oblikovanja, ampak pol me pot zanesla povsem v neko poslovno vodenje podjetja in tako naprej. V bistvu uspehi, ki sva jih dosegla, nas samo motivirajo za naprej. Nekaj si zamisliš, poskusiš, narediš najboljše, kar misliš, da znaš, in pol pride kakšna pohvala, to samo pomaga promovirati to, kar počnemo, pomaga širiti glas, pomaga ne samo nam, ampak tudi ostalim pivovarjem. In enako, če ostali dobijo nagrado, si nekako vsi vzdignemo glas, oziroma več ljudi ve za nas. In to mislim, da je tako nekako še bolj združi vse ljudi v tej skupnosti pivovarski. V bistvu slovenski trg malega pivovarstva šele začenja. Tako da to, da se pojavljajo nove pivovarne, je nekako znak res zdravega razvoja. Obdržali se bodo eni se ne bojo, ampak to tem sploh ni treba razmišljati. Ne, treba je sam pogledati, kaj ti ljudje počnejo, poskusiti, podpreti, ker to so vselih mali proizvajalci, ki dajo ponavadi dušo in vse v ta izdelek. In s ponosom pol predstavljajo naprej. In mislim, da za take ljudi bo zmeri prostor, ne glede ali je to zdaj pivo ali kaj drugega. Ja, Ajdovščina sama je pač malo mesto in že sam zaradi tega je vzdušje tukaj precej drugačne kot drugje. Ajdovščina nam tudi dost pomeni, v bistvu Ajdovščina. Je velik del tega, kar počnemo. Pivo delamo iz reke Hubelj, to je osnovna surovina, smo na Hubelj tudi zelo ponosni, vedno se vpleta vse te naše ideje in zgodbe. Z veseljem pokažemo tudi našo prvo pivovarno, ki je bila približno 130 let nazaj. In skozi vse zgodovino ajdovsko skušamo črpati in inspiracijo za recepte in ideje za naprej. In tudi okolje samo se vidi, je tudi zelo podjetniško naravnano, že iz same zgodovine. Bilo je vedno veliko obrtnikov, malih podjetij in tako. Znajo podpreti take iniciative, vedo, ne, kaj je potrebno, da začneš. Cilji za naprej so še vedno precej lokalni. Širimo proizvodnjo doma, seveda, ker piva ni nikoli dovolj, sploh če je dobro. Zdaj, najprej si želiva odpreti en degustacijski prostor, kjer bodo ljudje lahko prišli do nas, ker imamo take smešne situacije, da že včasih kakšen policaj najde kakšnega izgubljenega turista in ga pripelje sem, tako da rabimo en prostor, ki bo dom za vse pivoljubce, ko pride v Ajdovščino. No, to je nek tak prvi cilj in pa seveda zdaj prihaja že kakšno novo pivo počasi, vsako leto dodajamo nekaj v naš portfolio, ne preveč, ne premalo, no, tako in zdaj je že napočil čas za prvo novost. V bistvu pivo je kot glasba, ne, to zmer pravva. En dan ti je eno zelo všeč, pa si kar naprej vrtiš isti komad, drug dan bi pa rad zamenjal vse skupaj, pa najdeš kaj novega. In enako je s pivom. Na dnevni ravni imaš tiste svoje najljubše, ki ne smejo zmanjkati, ampak vedno raziskuješ naprej, ne. Zdaj, seveda, mi smo tudi tako poklicno vpeti v to stvar, tako da če je kakšna novost, jo moramo imeti, drugače pa največkrat je treba provati svoje, da vidiš, kje si in kako se pivo obnaša. Kultura pitja piva je v bistvu ključnega pomena tukaj. To pri nas se bo še vse zgodilo, zdaj še precej v povojih. Temu tudi pač pripomoremo mi someljeji piva, vedno več nas je, jaz imam sicer prvo stopnjo, tako da nisem neki, ne vem kaj, ampak vedno več bo tega. Tudi mislim, da gostinci sami bodo se usmerili, tako kot so se včasih v vino, tako marsikdo zaposlen v gostinstvu je somelje vina, bo tudi piva, no. In mi se trudimo narediti čim boljši produkt, ampak tudi ponuditi vse znanje, ki ga imamo, vsem, ki naše pivo imajo in ponujajo naprej. Tako da pač se zgodba ne zaključi samo s tem, ko mi pivo oddamo, ampak gre potem stvar naprej tudi, ko prinese natakar k mizi pivo, predstavi ali pa natoči v kozarec ali pa natoči iz pipe. Tako da hočemo pač cel ta paket na vseh nivojih dodelati. Mislim, da zdaj prihaja res dober čas, vedno več je tega znanja, veliko gostiln se je že usmerilo v ta pairing, se pravi spajanje piva in hrane.
Spaja se na dva različna načina, ali se kuha s pivom, da je pač dobesedno spajanje, ali pa se išče podobnosti v okusih. In ravno te podobnosti so zelo zanimive, ker je tudi piva so tako različna, pa tako različni okusi lahko nastanejo in kombinaciji s sadjem in s peto, šesto, sedmo sestavino. Tako da tukaj mislim, da se odpira velika možnost tudi za Slovenijo, ki je zdaj zmeraj bolj kulinarično prepoznana.